Pozdravljeni! Pri zadnjem odhodu iz ekipe Red Bull so mnogi viri začeli poročati malo da ne o razpadu te znamenite ekipe. Ampak poglejmo si, kaj se lahko v resnici skriva v samem ozadju. Novica, da Jonathan Whitley zapušča Red Bull, je dodobra pretresla vse vire, ki se ukvarjajo s Formulo 1. Namreč dolgoletni športni direktor ekipe Red Bull bo postal glavni odgovorni pri na novo nastajajoči ekipi Audi. In verjetno mnogi izmed nas smo dobili neko navezavo na tisto, kar so mnogi pisali pred začetkom sezone 2024, ko so stolpce raznih portalov in revij polnile novice o tem, kakšen naj bi bil Christian Horner. A videli smo pri ekipi Red Bull, da praktično so izgubili tudi Adriana Newaya in pred tem, čeprav z bistveno manj reklame, Roba Marshalla. Pojavlja se upravičeno vprašanje, ali sistem Red Bull razpada ali ne, ali je ta pojav, ki ga vidimo, dobesedno nekaj vsakdanjega, nekaj normalnega. Namreč v ekipah Formule 1 se mnogokrat zgodi, da večja skupina inženirjev zamenja delovno mesto, še posebej, če so uspešni. Druge ekipe jih privabijo z večjo količino denarja, z boljšim položajem in tako lahko vidimo prave selitve. Po drugi strani lahko prihaja tudi do revolucij, kjer pravzaprav delodajalec odpusti vse tiste, za katere smatra, da niso preveč uspešni. Ampak če pri Red Bullu razpada sistem, ker so zamenjali te tri v resnici glavne nastopajoče v tistem zakulisju same ekipe, kaj bi lahko dejali o ostalih velikih ekipah v Formuli 1? Naprimer, če pogledamo Ferrari, v zadnjem obdobju je odšel Binotto, Lorraine Mix, Enrico Cardile, David Sanchez, tudi Simone Resta je bil pod njihovo pogodbo, ampak še zdaleč ne moremo govoriti o nekem razpadu sistema. Tudi pri Mercedesu pred leti smo videli kar nekaj pomembnih odhodov. Aldo Costa, ki je bil prisoten tako ali drugače do konca sezone 2019. Ne smemo mimo Jamesa Wolfsa, ki je iz glavnega stratega postal tisti, ki vodi ekipo Williams. Tudi Andy Cowell je zapustil oddele, ki se ukvarja z pogonskimi sklopi in danes ga vidimo pri Aston Martinu. Kaj pa James Ellison, ki se je vzel premor in je prišel nazaj samo zaradi tega, ker njegov namestnik Mike Elliott ni bil sposoben dosegati tistih rezultatov. Seveda, ta večji odhod glavnih figur je povzročil, da pri ekipi Mercedes so za nekaj časa bili rezultati slabši, ampak še zdaleč težko govorimo o kakšnem razpadu sistema. Tudi pri McLarenu smo videli, da je odšel na primer Andrea Seidel, da je odšel James Kay, da David Sanchez v resnici ni ostal mnogo tednov na svojem položaju. Ampak McLaren v tem trenutku je verjetno najbolj konkurenčna ekipa na štartnem razporedu. In če lahko prebiramo, da v Red Bullu je kakšen odhod tudi posledica naprimer obnašanja samega Hornerja, se bi lahko začeli spraševati,
Zakaj odhajajo tisti glavni akteri? A res zaradi nekih medčloveških odnosov? Ali pa, če malce špekuliramo, naprimer projekt pogonskega sklopa, ki ga bodo pokazali pri Red Bullu v sezoni 2026, ni na tistem nivoju, kot bi nekateri pričakovali. Naprimer, Adriano Newey se verjetno ne ljubi ukvarjati z njegovimi idejami, ki bi izboljšale šasijo, če pogonski sklop ni vsaj povprečen. Jonathan Whitley je lahko izkoristil to priložnost, dokler je v zmagovalni ekipi in si poiskal drugo, boljše delovno mesto, dokler ima priložnost, dokler ga bodo plačali. Podobno bi lahko dejali pri Robu Marshallu, ki je že pri McLarenu in po mojem videnju se njegova prisotnost tudi pozna. Tako pri ekipi z Walkinga, kot se pozna njegova odsotnost pri ekipi iz Milton Keynes. A tu moramo mi, navdušenci, razumeti nekaj, da v Formuli 1 kakšne pripadnosti določeni znamki, kakšne romantike je izjemno malo. Tam so seveda profesionalci, ki gledajo za položaj in gledajo za denar. Prihodi in odhodi so del vsakdanja in se dogajajo ciklično. Zato je tudi treba razumeti, da pravzaprav težko govorimo o nekem razpadu sistema. Če nekdo ne zna privabiti pravih kadrov v svoje vrste, enostavno ni sposoben ponuditi dovolj denarja ali pa dovolj zanimivih delovnih pogojev. In tudi zato imamo večino ekip baziranih v Veliki Britaniji. Kajti ali odideš v službo 20 km v levo stran na križišču ali 30 km v desno, je konec koncev vse eno. A toliko o tem, ali Red Bull res razpada in kaj lahko pričakujemo v prihodnosti. Prijetno podobno zgodbo, kot smo jo gledali pri Mercedesu, čeprav je mnogo odvisno od tega, kakšen bo njihov pogonski sklop. Ampak tudi tu so pri Red Bullu privabili v svoje vrste ogromno inženirjev iz Mercedesa in pobrali tisto, kar je Honda pustila praktično v trenutku, ko se je iz Velike Britanije preselila nazaj na Japonsko. In to je tudi nekaj, kar moramo razumeti. Mogoče napačne odločitve v preteklosti se odražajo malce bolj močno na sedanjosti. A odgovore na takšna in drugačna vprašanja bo prinesla le prihodnost. Za danes pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje.